Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Eno lepo dobro jutro vsem skupaj, spoštovani gospod minister. Prvikrat dobrodošli tudi v naši hiši na vsakoletni božičnici. Večkrat se med sodelavci šalimo, a bo minister dal res božičnico ali kaj takšnega. V glavnem dobrodošli, ne pričakujemo tega. Prav tako lepo pozdravljamo državnega sekretarja, prav tako direktorja našega inšpektorata, gospod načelnik, namestnik, general Dobran Božič, vsi toplo pozdravljeni na božičnici 2024. Cenjene sodelavke, dragi sodelavci, vojaški vikariat je letos pripravil tudi takšno malo igrco, zgodbo z zelo močnimi simboli. Morda se bo kdo v njej našel in upam, da bo to za vas prijetno. Dobrodošli tudi na čelu s skavti, ki pa jih bomo na koncu povabili k temu, kar Božič tudi znanja Gloria in excelsis Deo et in pax teribus in na zemlji mir ljudem in mi prvi delavci v obrambnem sistemu mir najbolj cenimo. No, pred Matej, zdaj že vojsk postavljamo tele jasence, pa smrekice. Kam smo dobro šli? Zvoli. A letos pa ne bo plastike. Jaz smo bolj zeleni, pa trajni. Ta je pa ta prav, ne? Pa se mi zdi, da je kar z našeg majnja, ne? Jo, z našeg, da kriješ, pokljuke. O, fanta, da sta ga dupla. O, koliko je lep. Zelo je. Ja, Vladka. Čul, kje sta ga pa dupla? Da smo šul, Vladka. Sredi zime, ko je vse suho in so drevesa gola, ko brije mraz in so noči najdaljše, stoji pokončno kakor stolp Davidov. Z zelenimi, smaragdnimi barvami se lesketa, kakor plemenito srebro, z drobnimi iglicami, zimzeleno drevo, simbol življenja in upanja, simbol Gospoda, ki se rojeva v hlebu mladi mamici Mariji in njenemu prestrašenemu zaročencu Jožefu. Rojeva se za vse nas, da bi našli tolažbo in mir, uteho in veselje, da bi našli smisel, ki smo ga morda že davno izgubili. Po krščanski navadi bomo doma s svojimi družinami pred prazniki postavili drevesce in ga okrasili z lepimi svetlečimi ornamenti. Pripadniki vikariata pa bomo danes za vas okrasili naše potujoče križno drevo, simboli, ki predstavljajo vsak dan nas pripadnikov. Naši okraski so malce drugačni. Predstavljajo namreč grenko sladke zgodbe tistih, ki vsak dan obujemo v vojaški šoli. Božična zgodba je tudi naša zgodba. Tale moje pravi ni ravno lakek, da še sive barve in takšni počasi postajajo tudi moje lase. Biti poveljnik ni ravno mačji kašelj. Lepo je delati z vojaki in z vojsko, kadar nam uspe kakšna vaja. So pa tudi težki trenutki preizkušnje. In višji položaj, ko imaš, težje je. Včasih je moja glava tako polna, da me edino še migrena izklopi. Ohraniti notranje trdnost in mir v poplavi nalog je skoraj nemogoče in prava umetnost, jaz pa nisem ravno kakšen dober umetnik. Zato bi rad v tem kamnu Gospodu podaril težo svojega življenja, ki jo čutim, in ga prosim, da mi pomaga nositi ta kamen, tako kot je njemu pomagal nositi križ Simon iz Cirene.
Sicer pa, kolikor vem, naj bi bil kamen simbol večnosti in trdnosti. In kaj ni ravno v Svetem pismu zapisano, da je prav Jezus postavil podobni kamen. Res bi moral bolje zaupati Bogu in tudi svojim sodelavcem. Kakšno odgovornost bi kdaj lahko tudi odložil. Mogoče bom šel pa danes celo prej domov in bom pravočasno posilil. Tega angelčka sem izbral, ker so nam angeli varuhi, glede na vse bedarije, ki smo jih ušpičili že v vojski, že večkrat krili hrbet, da se na koncu, hvala Bogu, vse dobro izteklo. Saj veste, kdor dela, kdor pa ne dela, se mu pa nič ne more zgoditi. No, nam se je že marsikaj zgodilo. Smo pač malo starejša vojska. Mladina danes pa ni več ista. Ni ista, kot smo bili mi. Seveda ni, bolj pametna je. Nekateri pravijo, da so mladi preveč v vato zabiti. Jaz pa mislim, da bodo prav oni spremenili svet na bolje. Zafurali smo ga mogoče malo mi, brez Božje pomoči, pa bi ga še bolj. Vam povem, nekaj more biti nad nami. Zato sem danes prinesel tegale angelčka, v zahvalo, da smo še živi in kolikor toliko zdravi in da bi nas vse, mlade in stare, varoval še naprej. Čeprav moj okrasek je lahek, moja situacija doma ni, kajti imam bolno oči in čakam operacijo. In ja, žena dosti tudi joče in tudi meni gredo na oči solze, ker se bojim za hčerkino zdravje, za hčerkino življenje in sam nočem jokati, ker želim biti trden na strani, želim biti pogumen, želim izkazati neko upanje, tudi sam pač se trudim k temu, da ne bi jokal, ampak vseeno pridejo tudi dnevi šibkosti, ko grem drugam in se tam tudi lahko tudi zjočem, ampak ker sem vojak pred ženo, tega ne kažem, čeprav mi ona tudi vedno pravi, da je potrebno tudi to, da pokažem svoje čustva. Zdaj, ko sem v taki brezizhodni situaciji, tudi razmišljam prav o angelih varuhih, ki jih imamo tudi tukaj, ki je kolega nam povesil gor. In da bi prosim in molim, kar se mi pač tu zdi, da bi tudi angel varuh vodil v roko kirurga, da bi tudi moji hčerki operacija uspela. Zdaj, ko razmišljam o teh solzah in o tej, rekel, stiski, v kateri sem, mi pride v spomin, kdaj sem spet jokal in zanimivo. Zmeraj mi pride rojstvo na spomin, kajti jokal sem prav, ker sem dobil naročje. Ker sem dobil k sebi, ker sem gledal tiste njene rokice, nogice, tiste njena lička, njene oči, so tudi moje oči. In takrat sem jokal, kajti zanimivo je, majhen otrok, ne, pa lahko toliko spremeni človeka na 180 stopinj. Če imam srce kot kamen, se mu stopi. In ja, solze. Naj te robčki očistijo vse naše solze in naj dete, ki se rojeva, tudi Božje dete, naj nam obrišejo vse naše bridkosti. Veliko tegob zadane človeka, na duši ali na telesu, ali oboje. Zato sem sama izbrala sladkorček, lahko bi bila tudi čokolada. Sladkorček zato, da bi se znali opomniti,
da življenje zna biti tudi sladko. Sladko je, kadar se zaljubiš, kadar kaj dobrega, sladkega poješ, kadar po premaganih ovirah prideš do cilja ali pa preplezaš na strmo goro in enostavno uživaš v prekrasnem razgledu. V vsakem dnevu je potrebno najti dobre stvari in kristjani smo namreč veseli, zato iščemo tudi v vsaki stvari in vseh tudi tisto dobro. Naše oznanilo je veselo oznanilo in ne mrko, kakršni so pogosto naši človeški obrazi, ko se pritožujemo. Pritožujemo čez sistem, pa čez krivice, pa kadar hrana v jedilnici ni dobra, pa kadar so sestanki predolgi. Ja, v vojski znamo velikokrat res jamrati, to pa. Pa ni potrebe. Življenje je namreč bogato. Bogato je, ko veliko delamo in tudi, ko veliko delimo. Ljubezen, veselje, sladkorčke, čokolado, kdaj pa tudi skrbi in bremeni. Zato naj bo ta sladkarija kot znak hvaležnosti za vse, česar smo v vojski tudi deležni. Rekreacije, izobraževanja, dinamičnega dela, predvsem pa dobrih prijateljev, dobrih sodelavcev. Pa bom obesila kar tudi sloko. Jaz na božično drevo obesil tople vojaške rokavice. V vojski sem že več kot 20 let in za mano je mnogo terenov, na katerih je bilo prav svinjsko mraz. In hvaležen sem tem toplim vojaškim rokavicam. Pa tudi kakšnim dolgim gatam. Samo njih teh pa ne moram obesiti. Njih teh ne moram obesiti na božično drevo. Hujšega mraza, ki reže v telo, je mraz, ki reže in cefra dušo. Tam ne pomaga niti naše tople vojaške rokavice, niti dolge gate. Mrzle duše lahko pomaga samo Bog. Zato bom obesil te tople vojaške rokavice, ker želim, da bi bilo v naših medsebojnih odnosih več topline in bi v naši službi venomer našli čas za kakšno toplo besedo. Ko so svedi trije kralji potovali v Betlehem, da bi počastili novorojene dete, ki ga pravzaprav niso niti poznali in niso vedeli, koga bodo tam srečali, so zaupali zunanjemu znamenju, torej repaticiji, nekemu nebesnemu pojavu, ki se je nad njimi pojavilo in ki jih je vodilo. Hkrati pa so zaupali tudi svoji intuiciji, svoji notranjosti, svoji vesti, svoji veri, če želite. Dobro so se torej zavedali, kdo se je rodil, čeprav ga niso poznali in so ga srečali sredi skromnih jasli in družbi živali. Tudi vojaki moramo, da bi ne zašli s poti, imeti svoje zvezde repatice v vaši službi. Nekakšne smerokaze, ki ohranijo red, hierarhijo in smisel v našem službi. To so pravila služba, zakonodaja, SOP-ji, hišni red, predvsem pa naše vojaške vrednote, naše tovarištvo. Matrikulam. Ko sem bil na poslu, poznamo matrikulo, piše gore ime, primek in Nemšo. In pač na misiji, ko sem bil, me je tokle po prsih in sem se vedno znova potem tudi obračal na to matrikulo in jo gledal. In najbolj me je zažrlo tudi v srce prav priimek. In s tem sem se spomnil tudi na svoje prednike. Tu sem in kam grem. In ta priimek sem se spomnil svede očeta, matere, žene, hčerke. Ampak najbolj od vseh mam. In bi lahko rekli, da ljubezen res skozi želodec, in se spomnil mamenih dobrot, tiste njene topline, njene hrane. In ja,
potem mi je prišel tudi en grenek občutek, ko premalkrat pokličem, premalkrat grem k njim, premalkrat tudi povem o sebi, kaj se dogaja z mano. Zdaj te božične praznike pa sem se odločil, ne da bom jo samo poklical, ampak da bom šel tudi k njej skupaj s svojo družino. Slovenski vojaki smo ves čas na poti, sploh mi šoferji. Nalog ne zmanjka, naših kilometrov pa prav tako ne. Včasih za 1 uro ne vem, kako bo, kje bom in kam grem. In podobno je v naših življenjih. Tudi ne vemo, kje bomo čez leto, 2 in podobno. Ali bomo še živi in zdravi, ali nam bo mogoče zmanjkalo bencina in se bomo morali ustaviti. No, zdaj, ko že govorim, bom pa povedal še tole. Veste, kdo je prvi videl Jezusa v jaslih? Ne kralji. Prvi so se mu šli pokloniti navadni pastirji. Branili so črede pred zvermi in tatovi, tako kot mi branimo domovino, in iskali izgubljene ovce in zdravili ranjene. Živeli so v naravi pod milim nebom, tako kot mi pogosto živimo na terenu. Pa so bili prav oni prve priče dogodkom na sveti večer. Zato bom danes na naš drevešček obesil te ključe, da bi nas tako malo streslo in bi se zavedali, da nimamo pojma, kam nas pelje naša pot in da ima ključe do odgovorov samo Bog. Tako, zdaj pa moram počasi nazaj. Napisati moram dovolilnico za kompenzacijo, načelnik je namreč ukazal, da moramo biti za praznike doma. No tako, na koncu pride pa svetloba, čeprav ko smo mi malo zamešali in svetlobo in v bistvu na začetku, saj tako piše v Svetem pismu. To bom zdaj teže namontirala, ampak more pa biti, ker je toliko teme na tem svetu, da se mora v jaslih roditi tista svetloba, ki posveti vse največje temine tega sveta. Boste pa pomagali malo kaj. Lepo je to, božično drevo, ki ga je zima odira v srebro, najlepši obraz za mesto in vas, pogono zvonovi, ojo, ljubezen živi, v jaslicah si, čisto preprosta, za vse ljudi, navija za nas, saj to je čas, ko svetu veri, veri.
Težko si predstavljamo božične praznike brez božičnega drevesca. In težko si predstavljamo Božič brez jaslic. Prve jaslice je pred okrog 800 leti naredil sveti Franjo Asiški, in sicer v vasici Grečo, v Italiji so se pojavile. Spominjale naj bi na prvi Betlehem in predvsem zato, da bi tamkajšnjim preprostim prebivalcem prikazali preproste razmere, v katerih se je rodil naš odrešenik. Z jaslicami je nazorno orisal tiste prve trenutke Jezusovega življenja na zemlji. In ljudje so tako bolj resno začeli razumeti sporočilo Božiča. Bog prihaja v naša povsem običajna, vsakodnevna življenja, pa tudi na obrobju, zato, da bi nas odrešil. Spoštovani, tudi pripadniki božičnega vikariata vsako leto znova v teh božičnih praznikih prihajamo med vas, med pripadnike, pripadnice Slovenske vojske, Ministrstva za obrambo in civilne zaščite, predvsem zato, da bi vam prinesli dobre želje in lepo, prijazno božično sporočilo. Je že tako, da ljudje te praznike morda jemljamo na različne načine. Nekatere spomnijo najprej na povsem zasedena parkirišča, pred nakupovalnimi centri, na vso hektiko, kaj je potrebno še narediti, da bodo vsa darila pravočasno v hiši, pa na popise, da ključna poročila, vse sestanke, transformacije. In namesto, da bi začutili ta mir, ki je tisto prvo sporočilo praznikov, čutimo v svojih dušah nemir. Mi smo včasih kar malo nejevoljni, ko se približuje zaključek koledarskega leta in božično novoletni praznik. Pa ni potrebe. Je to prav, da vemo, da zgodba v Jezusu pomeni delček zgodbe o Božiču in da je to pravzaprav tisto, kar razumemo narobe. Božič je namreč delček zgodbe o Jezusu. Vsako leto znova v tem času, ko luč posije v temo in posijala je tudi naši domovini, saj smo z praznikom, ki sledi takoj po prvem božičnem dnevu, pridobili samostojnost, enotnost in temelje državotvornosti, se pravzaprav spomnimo, kako pomemben je ta plamen, ki naj bi gorel v naših srcih, tudi takrat, ko vse lučke, vsi okraski tega božičnega časa po 6. januarja in veliko kasneje ugasne. In tudi s tem namenom vsako leto znova skavti prinesejo tudi v našo domovino betlehemsko lučko. To je lučka miru, ki prihaja iz zelo nemirnih koncev sveta. In letos na zelo drugačen način, kot prihaja na doslej. Pa bi povabila skavte, da prinesejo ta plamen in da nam preberejo letošnjo poslanico Luči miru iz Betlehema. Najprej hvala za tako topel in lep sprejem. Radi bi se zahvalili, ker smo vsako leto veseljem v vaši družbi. Tako vojski in delavcem v obrambi, kot ste naprej povedali, kot nam skautom, je skupno tudi, da delamo za mir, naši temelje vzgoja za mir, pa tudi vzgoja za aktivno državljanstvo, da bomo v mladih znali buditi čut, da bodo odgovorni v domovine in da se bodo v vsakem trenutku življenja borili za nenasilje med sovrstniki in nenasilje in mir v svetu. Tako da hvala, ker ste nas tako lepo sprejeli in
ker boste to luč prinesli tudi v vaše okolje. Predstavljeni bomo še poslanici. Potem bomo izročili še luč miru, pa vsem želimo v imenu Združenja slovenskih katoliških skavtov in skavtov ene lepe doživete in prijetne častniške poti. Lepo mi je. Vem, da moj svet ni popoln, a poleg mene kot plamen, ki sem ga prejel. V njegovi svetlobi zagledam bližnjega, ki sedi v temi. Tudi jaz sem bil kakor. Takrat sem si želel moči, da bi lahko opazil bližajoči se plamen, zato mu previdno zakličem. Upaj, vedi, da kadar pred seboj vidiš senco, je za tabo luč. Tišina. Morda pa moj klic ni bil dovolj prepričljiv. Nočem se obrniti stran, zato stopim bližje in glasneje zakličem. Zaupaj. Zaupaj sebi, meni, njemu. Pogleda me in luč, ki jo prenašam, mu osvetli obraz. Vidim izraz zaupanja. Sedaj bo lahko rečem. Upaj, zaupaj in stopi korak proti luči. Toplota plamena ga ogreje in mu da moč, da pride k meni ter sprejme plamen. Upam, da bo nekoč tudi on lahko rekel. Lepo mi je. Vem, da moj svet ni popoln, a poleg mene gori plamen, ki sem ga prejel. Blagoslovljen Božič, ponosen dan samostojnosti in enotnosti in miru, zdravja in osebne sreče v letu, ki je pred nami. Sedaj pa prosim še tudi gospod minister vas, da nam še položite na dušo vaše želje. Hvala lepa. O domovina, ko te je Bog ustvaril, te je blagoslovil z obema rokama in je rekel, tod bodo živeli veseli ljudje. Skopo je meril lepoto, ki jo je trosil od vzhoda proti zahodu, šel je čez silne pokrajine, pa se ni ozrl nanje. Neme in puste leže tam in strmi proti nebu s svojimi slepimi očmi. Nazadnje mu je ostalo polno prgišče lepote. Razsul jo je na vse 4 strani neba, od Štajerskih goric do strme Tržaške obale, od Triglava pa do Gorjancev. In je rekel, tod bodo živeli veseli ljudje. Njih jezik bo pesem in njih pesem bo vriskan. Zatorej pozdravljena bodi Slovenija v teh predprazničnih dneh. Hvala lepa vikariatu za organizacijo tega dogodka z globokim in močnim sporočilom. Ko slišim našega vikarja, tak fajn, miren, topel, pomirjujoč glas ima, sedela sva skupaj na nekaterih že pomembnih sestankih in jaz sem prepričan, da najdemo prave in dobre rešitve. Rešitve za vse. Eno mojih prvih spoznanj v teh 9 tednih, kar smo skupaj, je, da če kdo, moramo mi znati različnost združiti v enotnost. Ta država ni in ne more biti varna, če ni enotna. Ni treba povsod, ampak kar se tiče varnosti in obrambe, dileme ni. Različni za enotno Slovenijo. Cel kup še lepih sporočil, tudi tale Jelka govori sama zase.
mi je kdaj kar hudo, ne? Se zjutraj peljemo v službo, poslušamo sporočila in tam slišiš reklame za kavkaške jelke, za sibirske, take in drugačne, dajmo presegati na slovenske. Božičnica pride malo po 3 kraljih, 15. februarja, z našo prvo plačo, ki bo kanček boljša in pa drugačna. Pogovori in dogovori so bili težki, ampak rezultat je. Nisem bil udeležen kaj dosti od teh pogajanja, ampak v življenju sem bil navajen, da kadar sem hotel dobiti več, zaslužiti več, narediti več, je bilo treba več delati, ali pa zjutraj prej vstati, ali pa iti zvečer kasneje spati. Od 46 sindikatov nihče ni govoril o tem, da bo tako, z dobre volje, iz srca, za boljše pogoje, za boljšo plačo, naredil kanček več. Če bi vsak od naših zdravnikov, slovenskih, vsak dan 5 minut dal v službi, ali si bolje organiziral delovnik in čas, bi bile čakalne vrste bistveno krajše. In to velja za vsakega od nas. Dajmo se potruditi, da tisto, kar naredimo kot rutina, kar mislimo, da nam pripada, pa rečemo, bom prišel pa 5 minut prej v službo, ali pa bom še te papirje uredil do konca, ali pa poklical sodelavca in nekaj rešil. Danes je pomemben dan. Zaradi upaj, zaupaj, če kje je to zaupanje močno v vojski, zaupati moč sodelavcu, tovarišu, soborci, borki in pa stopi, ja, odločno naprej. No, če bo vse prav, če se Italijani ne premislijo na prenovljeno letališče v Cerkljah, pride še Edvard Rusjan, naš drugi Spartan. Posodobitev, modernizacija, kadrovska popolnitev Slovenske vojske še nikdar in nikoli v zgodovini samostojne Slovenije ni stopala s tako velikimi in odločnimi koraki. Jaz sam čutam eno veliko odgovornost. Včeraj sem bil spet v parlamentu, nekaj dobrih, nekaj čudnih sporočil, in se hecajo, ko me vidijo, pa zdaj pa prišel Božiček, pa Božiček, pa Božiček, ne pa vprašam, zakaj. Smo vsi skupaj ministrstvo, ki ima največ, na nek način največ denarja, največ sredstv. Sem bil na poveljstvu, je rekel brigadir, ne brigadir. Nekaj so bili časi, ko smo za sodelavke in sodelavce zbirali kaj od hrane, tudi za čevlje. Zdaj imamo skoraj vse, kar potrebujemo. Ampak s tem je strahovito zrasla tudi naša odgovornost. Ko pregledujete papirje, ko podpisujete naročila, izvedbe, upravljeno, bodimo res pri sredstvih skrajno skrbni, pozorni in pa previdni. Ena sama napaka, tudi če bo neljuba, tudi če bo nehote, nenamerna, lahko uniči 1000 dobrih dejanj, ki jih bomo storili vsi skupaj. Tako da vsem vse dobro, Božič, praznik ognjišča v simbolnem pomenu, pa v resničnem, družine, novega upanja, novega začetka, nove možnosti. Jaz sem prepričan, da bo tudi našemu sodelavcu, ki ima težave z zdravjem otroka, na koncu vse dobro, tako kot je prav, da se zadeve rešijo, zdravijo in pa pozdravijo. Še prej
kdaj smo uresničili sanje 1000 let naših dedkov in babic. Takrat, na plebiscitu leta 91, je in mora biti plebiscit tudi spravno dejanje, zato ker smo takrat pokazali enotnost. In zato smo bili močni in zato imamo svojo državo, ki so si jo stoletja in stoletja prej želeli, pa nikdar in nikoli jo niso dosegli. Zato bodimo za vse skupaj hvaležni, vsem skupaj pa sreče, zdravja, veselja, optimizma in pa pogumno stopi naprej. Leto 25 bo dobro leto. Vojne se morajo končati. Slišal sem doslej za Sirijo že več pameti, kot je bilo za Libijo, Irak, Afganistan, pa še kje. Torej, leto 25 bo odlično, ker se bomo vsi tukaj v tej dvorani trudili, da kot eden takega tudi naredimo. Hvala lepa, pa srečno. Hvala lepa, še enkrat, vse dobro. Hvala lepa. Kakor običajno, pa tudi letos, vsak dobi za popotnico še en koledarček z vsemi vojaškimi prazniki, dnevi enot, pa da obogati svoje jaslice še z eno ovčko. Nekdo je rekel, letos je že 25. vaša. Še eno pesem imamo. Bi želeli zapeti skupaj z vami. Učite, da človek še zravi. Hvala lepa.